V času poletnih počitnic, ko otroci nimajo šolskih obveznosti, so se tudi letos lahko udeležili lumpijade, ki jo organizira Center za socialno delo Ribnica skupaj s prostovoljci. Lumpijada se je tudi letos odvijala na dveh lokacijah, in sicer v Ribnici in Dolenji vasi. Center za socialno delo ima že kar nekaj letne izkušnje s prostovoljstvom. To pa v današnjem času velja za častno opravilo. Kam segajo začetki prostovoljstva na Centru za socialno delo? Center za socialno delo Ribnica izvaja program Vesele počitnice že od leta 1992 pod vodstvom animatorjev. Leta 1995 je bila pa ustanovljena skupina za osebnostno rast, ki deluje na prostovoljni ravni. Oba programa delujeta že od same ustanovitve in v bistvu kar potrjuje, da sta smiselna in potrebna. Kaj vse delajo prostovoljke in prostovoljci v okviru Centra za socialno delo? V okviru skupine za osebnostno rast prostovoljci poleg učne pomoči otrokom nudijo druženje, preko katerega tako prostovoljci kot otroci pridobivajo ene pozitivne izkušnje, si krepijo osebna stališča, vrednote, se pravi, se pozitivno usmerjajo. V okviru pač programa Veselih počitnic se vsi ti cilji dosegajo nekje z izvedbo teh posameznih delavnic, socialnih iger, različnih aktivnosti. No. Skratka, je isti cilj. Komu je program Lumpijada namenjen? Program je namenjen vsem osnovnošolskim otrokom, ki si želijo svoj prosti čas preživeti kar se da aktivno, konstruktivno. Vsem, ki si želijo vesele družbe in pozitivne zabave. Ob tej priložnosti bi se rada zahvalila vsem, ki nam pomagajo, da se program izvaja. Na dan, ko smo jih obiskali, so imeli na programu zvezdnike, ki so obiskali male nadobudne lumpije. Med njimi je bil tudi Blaž Lonjak, ki se ukvarja z ulično čarovnijo. Ja, jaz se ukvarjam s street magicom, to je ulična čarovnija po slovensko. To je v tujini že dosti poznato, zdaj tukaj v Sloveniji tega še ne poznajo toliko. Zdaj sem prišel tukaj le otrokom pokazati malo nekaj novega, nekaj, kar še niso videli, nekaj, kar niso zajci iz klobukov pa tako naprej. Zdaj so videli nekaj novega. Mlade animatorke, ki jim je prostovoljstvo v veselje in ponos, so nam povedale več o sami izvedbi programa. Kako poteka sama izvedba programa? Ta program se izvaja v Dolenji vasi in tudi v Ribnici. Zmeraj imamo, tako da imamo program, imamo že naprej pripravljen za 14 dni. In najprej se dobimo tle z otroci, se zberemo v krog, se preštejemo, predstavimo ponavadne, ki jih je zmeraj kakšen nov pride, se predstavimo, pa imamo pač ta program, ki je na programu. Ne? Koliko otrok se je letos udeležilo olimpijade? Na dan poprečno jih pride 30, okrog 30, danes celo 34, drugače pa se otrok zamenja od 50 do 60, tako različnih. Kakšen program pa je letos obsegala lumpijada? Letos smo imeli zelo fajn program, obiskali smo naprimer VDC v Ribnici, kar mi je bilo ful zanimivo, pa obiskali smo gasilce, tukaj so se imeli najbolj fajn, pa danes naprimer so nas obiskali zvezdniki, tu so ful tudi navdušeni. Animatorji ter bogat in pester program so na obeh lokacijah poskrbeli, da otrokom v času poletnih počitnic ni bilo dolgčas.